Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Pred nami je nova sezona pogovornih oddaj Med nami povedano, ki bo, tako kot je to že bilo včasih, na programu kabelske televizije Ormož vsak ponedeljek ob 20. uri. S ponovitvami ob torkih ob 10. in 16. ter v nedeljo dopoldne ob 9. Dobrodošli torej v naši družbi s upanjem, da pa bo kmalu naš gost tudi kdo izmed vas. Danes pa sta naši gosti oziroma sta v naši družbi atletinja Vanja Zelenik, ki je bila v reprezentanci, ki se je letos udeležila svetovnih poletnih iger specialne olimpijade v Los Angelesu, ter njena trenerka Andreja Resman. Lepo pozdravljeni. Kako sta dekleti? Verjamem, da sta v mesecu dni že strnili vse doživetja, vse vtise. Kako recimo sedaj po mesec dni gledata na vse te dogodke, Vanja? Si se že zbrala, si že strnila vse vtise? Andreja, kaj pravite? Vi tudi, vi ste seveda zelo ponosni na Vanjo. Ja, zelo, zelo ponosna. Zdaj, ti občutki so se malo zdaj posedli, malo je bilo časa za premišljevanje, malo je bilo časa za ocenjevanje. Vanja je že popolnoma zalaufala, v ponedeljek je že bila v svoji službi, v varstveno-delovnem centru, tako da mislim, da je življenje se počasi ustaljuje in se v tiste stare tirnice postavlja. Vanja, kako so te sprejeli na delovnem mestu? Lepo. So ti čestitali? Ja, so mi si čestitali. So ponosni na te, da imajo takšno sodelavko? So. No, pa gremo lepo od začetka. Smem jaz to dati, ne? Niso bile samo čestitke, ampak so se tudi, bom rekla, nekako jo posebej počastili. Vsak sodelavec, sodelavka ji je podaril rdečo vrtnico. Tako da se je Vanja z prvega delovnega dne vrnila s šopkom rdečih vrtnic. Čestitka je, lepa gesta sodelavcev. Jo. Si bila vesela? Sem. Ti je bilo toplo pri srčku? Jo. No pa gremo lepo od začetka. Seveda smo na naši televiziji že poročali, kako je sploh prišlo do vsega tega, kako je Vanja postala reprezentantka. Seveda ste veliko prispevali k temu vi, Andreja. Kako je sploh prišlo do tega, da ste se odločili, da pošljete Vanjo na olimpijado v Los Angeles? Odločitev ni bila težka. V naši ekipi je dozorevala že dalj časa, torej Vanjo poznam že od majhnih nog. Je bila že moja učenka v osnovni šoli Stanka Vraza in že tistikrat je bila perspektivna športnica. Ko smo se kot društvo Sožitje vključili v specialno olimpijado, smo nekaj časa bili pač samo prisotni na regijskih igrah. Čez nekaj let smo se upali na državne igre in potem smo se počasi začeli spogledovati s čim pač višjim. Ne? In Vanja je bila vedno tista, za katero smo upali in si želeli, da bi bila med tistimi, ki bi bila udeleženka svetovnih iger. Torej leta in leta priprav, treningov, odpovedovanja, lepih trenutkov, lepih dnevov in tako je nekako prišlo do tega, da je Vanja bila letos članica slovenske specialno olimpijske reprezentance v Los Angelesu. Vanja, se spomniš, kdaj so se začeli tvoji treningi, recimo, kdaj si začela tekati tako malo bolj konkretno okrog hiše? Že kot mala najbrž, ne? Jo. No, te veselijo še kakšni drugi športi? Jo. Kaj recimo? Kolesarjenje. Plavanje. Tudi plavanje. Mm. No, doma si na Heindlu. Kakšne možnosti so pravzaprav tam za športna udejstvovanja? Verjetno edino tek, pa jo. Kakšni pohodi, ne? Jo. Kdo te je spremljal na tvojih treningih? Po Heindlu, recimo. Je bil kdo v domačih? Ja, to pa mama pa mama pa Bela, kaj je soseda bila. Aha, so ti pomagali na nek način. Ja.
No in recimo, ko ste tako tekli tam okrog po Heindlu, predstavljam si po gozdovih najbrž, ne? Ja. Ste, kaj so recimo sosedje rekli? Gremo vanje ali kaj? Gremo, ja. Samo tako naprej najbrž, ja. Ne? No in kdaj si recimo to tekala? V kakšnem obdobju dneva? Zjutraj, zvečer, popovdne? Zvečer. Kaj pa po zimi, ko je led in sneg? Ne. Kaj, ne. Si ta čas na kakšen drugi način trenirala, telovadila doma? Ne. No, povej nam, kaj pa si od predmetov v šoli imela najraje? Telovadbo ali kaj drugo? Telovadbo. Andreja se vidi, ne? Ja, ja. No in je rada telovadila. Recimo, koliko ur telovadbe imajo otroci na osnovni šoli Stanka Vraza? Je zdaj različno, v katerem programu so učenci. Če so v šolskem programu, potem so to 3 ure tedensko. Če so pa v posebnem programu, kot je zadnja leta blavanja, je pa to 5 ur tedensko. In potem smo še vedno 2 ali pa 3 ure interesne dejavnosti tudi namenili intenzivnemu treningu. Prav v smislu tega, da smo trenirali za udeležbo na različnih igrah specialne olimpijade. Tako da kar veliko dela je bilo vloženega in ko je se Vanja uvrstila, ko je imela to priložnost, da postane del naše reprezentance, so ti treningi postali bolj intenzivni. Vsak ponedeljek je prihajala na našo šolo in smo potem skupaj, ker individualno mogoče ni toliko. Skupaj smo potem trenirali naprej, da so še tudi Lucija je prihajala z njo, da ji je dajala malo spodbude in malo za nadaljni zagon. Tako da kar. Potem, ko pa se je šolsko leto končalo, ko smo imeli tisto prireditev, če se spomniš, Srečno Vanja, se nam je na njej pridružil seveda naš atlet, gospod Golob. In potem se je on nekako ponudil, da bo pa v tistem poletnem času, dokler ne Vanja ne gre v Los Angeles, skupaj z njo treniral. In potem sta to počela. Kolikor vem, po Heindlu in tudi na atletskem stadionu. Jaz sem skozi hodila v Ormož. Da je pa Vanja res tekala. Ne? Sem, ko smo zdaj prihajali sem k vam, je prikolesarila ena gospa, skočila z bicikla, je rekla, dete moje, ne si zabada v bejžalo. In je Vanja seveda čestitala. Pomeni, da je res trenirala tam po Heindlu gor in dol. Ja, in da je ta gospa tudi sledila Vanjine uspehe. Tako. No in kako je pravzaprav potem so potekale te priprave? Ne samo treninge, seveda je tudi bilo potrebno zbrati denar in vse, kar spada zrave. Na kakšen način ste to spravili skupaj? Ja, torej, ko smo pristopili k temu, smo najprej ocenili, če sploh smo sposobni finančno. Nekako društvo je financirano iz različnih virov. Največji vir je seveda Fundacija invalidskih in humanitarnih organizacij, kjer preko Zveze Sožitje dobimo del denarja. Opravičujem. Vendar mi smo se nekako dogovorili, ker gre za izredne dogodke, bomo tudi poskusili dobiti neki drugi denar. In tako smo skupaj z Vanjinim stricom intenzivno pristopili k iskanju donatorjev. Moram povedati, da smo jih kar nekaj našli. In v celoti se je Vanjino potovanje, tisto, kar je bilo pač naš del, torej ni bilo vse. Naš del je bila letalska vstopnica, ostalo je pokrila specialna olimpijada Slovenije. In mi smo z donatorskimi sredstvi s celotno Vanjino potovanje oziroma udeležbo na igrah naš del Sožitjev pokrili. Tako da nam ni bilo treba iz programov jemati ali pa iz kakršnega koliga drugega društvenega denarja. Moram reči, da je bil tu zelo intenziven Vanjin stric, ki je po svojih močeh oziroma poznan, po teh, ki jih je poznal, kar ne vem nekoliko, ampak ravno dovolj in ravno pa pravšno količino denarja dobil, da nam ni bilo težko. No, v Los Angeles se potuje z avionom, ne? Je bila to prva tvoja vožnja? Ja. No, povej nam, kakšen je to občutek. Te je bilo strah? Malo. Z Brnika ste leteli, ne? Ne? Ne. Kako je bilo? Lete,
Pred smo šli z avtobusom. Pa smo šli z avtobusom smo na tališča šli. Te pa smo malo počakali. Te pa smo te potovalka, pa to se že dali na tališča, a ta kun bojo odpala. Te pa smo že malo, še smo čakali, pa čakali, te pa smo šli že na No, kje so pravzaprav se ukrcali? Z Brnika so šli z avtobusom do Venecije. Aha. In potem iz Venecije Filadelfijo. Iz Filadelfije, tam so pa prestopili in potem so odleteli v... A celo tako, St. Angeles, tako, ja. V Filadelfiji so imeli kar prijetno, prijetno doživetje. 6 ur so skoraj čakali, mislim, je bilo za počakati na... No in kaj ste delali tistih 6 ur? Ko ste čakali drugi avion. Čakale. Je bilo hudo? Ne. Ne. Čakali smo... Kako dolgo? 6 ur skoraj. Ja, 6 ur. Ste se kaj pridremali ta čas? Ne. No in potem ste končno prispeli v Los Angeles. Kdo vas je tam dočakal? Verjetno organizatorji, ne? Andreja, zakaj niste bili vi zraven? Nisem bila izbrana. A, tako je to. Tako je to. Zdaj, veliko nas je trenerjev specialne olimpijade in za uvrstitev na svetovne igre je potrebno izpolnjevati določene kriterije. Eden izmed njih je ta, da si udeleženec ne vem kolikih državnih tekmovanj in nekako so drugi bili udeleženi večkrat kot jaz, tisti, ki so se prijavili in nisem bila izbrana. Zakaj mi je zelo žal. Ja. Ne, Vanja. Ja, pogrešala sem malo. Sem imela eno drugo, sem imela... No, ste se dobro razumeli. Ja, smo, ja. Irena je bila. Irena je bila. No, podatek obstaja, da vas je bilo 7000 športnikov. Vas je res toliko bilo? Ja. Iz 177 držav. Ste navezali s kom stike, recimo, si se s kom spoznala ali si bila samo s svojimi? Bolj tako, ne se nič razmalo. Ja, to je malo... Sem samo z našimi, kaj smo mi bili, Slovenci smo bili. No pa se ti je zdelo, je bilo vse dobro organizirano, vsa ta tekmovanja, spanje? Ja, prvi den smo spali na tleh. Smo po tepih spali, pa smo dali glavo na... Torbo? Na potovalka. Te pa smo šli... Te pa smo že dobili te sobe. To je zanimivo. Kdaj so se pa potem... Ne, o otvoritvi nam še nekaj povej. Je res bila Michelle Obama na otvoritvi? Si jo videla? Ja, ja. Mon na CD-je, mon. Res? Ja, ja. No in kako je ta otvoritev potekala? Ja. So bili kakšni govori, kakšen olimpijski ogen? Ja. Smo imeli, večer smo komar olimpijski ogen imeli. So prinasli olimpijski ogen. Kako daleč si bila do Michelle Obama? Daleč? Na daleč si jo videla? Ja. Vsekakor se Michelle Obama kar tako nesreča. Vidiš, Vanja? Fino, in kdaj so se potem začela tekmovanja? Ste trenirali še kaj prej tam? So vam dali kakšen dan za počitek ali ste kar začeli s tekmovanjem? Začeli smo. No, vidimo 3 kolajne, ne? To tako vsi že vemo v Ormožu, ne? 1 zlata, 2 bronasti. Katero si je osvojila najprej? Toto je na 400. Toto je na 80, tisto pa na štafeto. Se pravi 2 bronasti in 1 zlata? Dve tretje pa 1 prva. Verjetno si na zlato najbolj ponosna, ne? Ja. No in recimo, je to bila športna sreča, da si zmagala ali ti je res šlo tako dobro? To smo tudi malo trenirali. Ja, seveda, ja. No in so potem drugi bili toliko slabši, da si ti zmagala. Ja. No in kako se človek počuti, ko stopi na tisto prvo stopničko? Veselje.
Ti je kakšna solzica pritekla? Ne. Ne? Si toliko trmasta, ha? Si rekla, a, to si pa jaz zaslužim. Andreja, je takšna naša Vanja? Ja, jaz mislim, da je bila zelo, zelo vesela, ne? In ponosna tudi, ne? Se igra tudi slovenska himna? Ne, ne, smo imeli ni slovenska, tota druga smo imeli... Če smem jaz pojasniti, torej na igrah specialne olimpijade, na vseh stopničkah se igra himna specialne olimpijade. Tako je pač dogovorjeno, tako je v pravilih, torej tudi v Sloveniji se igra takrat, ko se podeljujejo medalje, se ne igrajo himne in tudi na meddržavnih tekmovanjih ne, ampak se igra himna specialne olimpijade, ki je zelo, zelo lepa. Jo lahko poiščete, pa jo lahko zavrtite. Jo, seveda. Prekrasna je. Še nekaj bi rada pojasnila, če smem glede tega tistih prvih dni. Torej, specialna olimpijada ni samo šport. To je način življenja športnikov in nas vseh, ki smo s tem povezani. In vsake igre so sestavljene iz dveh delov. Torej, iz tekmovalnega dela in iz tega spremljevalnega dela. Ko športniki pripotujejo, zdaj tole se ne bi smelo zgoditi, kar se je zgodilo, čeprav Amerikanci so Amerikanci, nekdo bi jih moral jasno da sprejeti in jih popeljati tja, kjer so bili nastanjeni, pozneje so bili nastanjeni na eni izmed univerz, v njihovem potem tistem domu. Prve tri dni je vedno ta program, ki se mu reče host town. Torej, oni so bili prve tri dni gostje enega izmed mest, enega izmed okrožij in potem so jih tisti ljudje, ki so jih tam gostili, vodili okrog na različne izlete. In v teh prvih treh dneh so oni občutili tisti Los Angeles, kolikor so ga pač lahko občutili. Potem, ko se pa začne tekmovanje, potem pa več ni časa za te stvari. Zato, ker je običaj, da je tekmovanje je čez cel dan. Torej, zjutraj greš na stadion, zdaj naprimer zjutraj ob 9 lahko tekmuje Vanja, potem grejo vsi na atleti na atletski stadion, kolesari na svojega, plavalci na svojega, nogometaši tja. In Vanja je lahko zjutraj ob 9, naslednji atlet je ob 12, naslednji pa komaj ob 16 popovden. In običaj je, oziroma tako je, ker sta zraven samo dva trenerja, da so vsi potem cel dan na stadionu. Torej, ko se začne, ko se igre uradno otvorijo, ko se tekmovanje začnejo, več kaj dosti časa za po mestu ni hoditi. Torej, v tistih prvih treh dneh je pa bilo ogromno doživeti. Nekatere smo že slišali, nekatere pa ima Vanja en takšni fini CD pa bo pokazala, pa bo potem lažje razložila, kaj so doživeli in kaj so vse videli v tistem času. No, kaj je tebi najbolj ostalo v spominu od tistih prvih treh dni? Kaj ti je bilo, recimo, katera znamenitost Los Angelesa? Kakšen spomenik, mogoče? Ja, to smo se enega, smo imeli en takšnega človeka, smo imeli, to smo se slikali. Aha. Takšen zanimiv človek. Ja. Fino, ne? Ena izmed udeleženke je dejala zadnjič, ko smo bili pri predsedniku Pahorju, najbrž veste, da smo v torek bili, se o tem še bomo kaj povedali. O tem še bomo povedali, ja. Ja, je dejala tako. Najbolj všeč mi je bila plaža Santa Monica. Ja. Potem mi je bilo zelo všeč, kako je bila otvoritev speljana, da je videla Michelle Obamo in jaz verjamem, da je tudi naši Vanji so te stvari podobne bile. Da je bilo zelo všeč, da so se veliko družili, da so se veliko pogovarjali. In naša Vanja je tudi zelo, zelo zgovorna v takšnih situacijah. Ja. No in potem seveda je prišel čas za odhod, za nazaj domov. Najprej so vas sprejeli v začetku avgusta, 4. avgusta, ne, ste prišli nazaj. V Tivoliju, potem pa se je dogajalo na Heindlu. Ja. O tem so seveda poročali, smo kar nekaj posneli od tega dogodka na Heindlu. Solzic ni manjkalo, ne? Kaj ti je recimo najbolj ostalo tako v spominu od tega prihoda domov nazaj? Kočija? Jo. No, Vanja ima veliko novih reči na sebi, prstančkov, ura, verižica. To so darila, no, povej nam, od koga je to? To je ata pa mama, tu pa je teta Marija, tu pa je brat. Verižica. Verižica. La, to. Za nagrado. Ja. Že
čestitke so bili ponosni na te, ne? Ja. Ampak seveda to še ni vse, ne? Kaj se je še dogajalo? No? Menili ste sprejem pri predsedniku države. Ja. No? Kdaj je to bilo? Vtorek. No? Si se rokovala s predsednikom? Smo se. Kaj je rekel? Je ponosen na vas, ne? Ja. Andreja, vi ste bili zraven, seveda. Ja, seveda, ja. No, in kako je prišlo do tega? Sprejem je bil načrtovan že pred odhodom reprezentance, kajti predsednik je najbrž zelo zaposlen s temi dogodki. In mi smo se potem res 25. augusta odpravili mama Ata. Ne? Ja, in jaz pa Vanja, pa moj mož, smo šli na sprejem k predsedniku Pahorju. Lepo nas je sprejel, prisrčen govor je imel, vsakemu je dal roko, vsakega je pogledal, kakšno medaljo ima. Slikali so se, izjavil je, da je zelo ponosen na njih, da si je tudi on želel kdaj tekmovati na olimpijskih igrah, vendar mu to ni uspelo, zato je še toliko bolj ponosen na naše specialne športnike. Taken topel sprejem je bil, čutiti je bilo pozitivno energijo in vsi naši športniki so bili zelo, zelo navdušeni nad tem. Vsi so se rokovali s predsednikom, vsi so se z njim slikali, tudi mi. Tako da je bilo zelo, zelo lepo. Ne, Vanja? Ja, pa to smo dali, pa smo še šopak dali. Aha. In njemu? Ja, ja. Simbolično seveda, darilo. Seveda. Fino, kako pa naprej, Vanja? Upam, da to sedaj ni konec, ta zlata medalja z olimpijskih iger poletnih. A? Boš še trenirala, še treniraš? Ja, bom še trenirala. Je možno še doseči kaj več, Andreja? Ja, zdaj nekako naša pravila, vsaka država si pač določi svoj način in kako uvrstiti tekmovalce na igre. Vemo, da nas je veliko, ne? Torej veliko je športnikov, veliko je dobrih atletov, veliko je takšnih, ki bi si zaslužili in po rezultatih sodili na svetovne igre. Mi bi radi omogočili vsem, da lahko grejo ali pa vsej veliki večini. Zato smo sprejeli ena pravila, po katerih je tako, da zdaj tisti, ki so bili letos na svetovnih igrah, na naslednjih, če 4 leta ne morejo kandidirati, lahko pa kandidirajo potem na naslednje igre čez 8 let. Naša Vanja je še zelo mlada, mogoče takrat več ne v atletiki, se pa lahko je prej povedala, torej ona tudi kolesari, ona tudi plava, tako da veliko možnosti je še za Vanjo. Tudi atletike ne izključujem, ona je tipična atletinja, tako da za Vanjo nikako niso zdaj poti zaprte, zaključuje se ne. Vsako leto bo še vedno morala trenirati, vsako leto se bo udeležila regijskih iger, atletskega mitinga in potem tudi državnih iger, ki pa bodo od lani naprej na 4 leta. No, priča smo bili še nekaterih specialnih športnikov izpod vaših rok, ne? Tako da je verjetno še imate kakšno žezlo v ognju. Ja, imamo, vedno nekaj imamo, ne? Torej, imamo tiste, ki so bili, ne? Vse skupaj je začela naša Lucija, pred 4 leti, če se spomniš, Karla, takrat so bili tudi... Lucija je starejša od Vanje? Ne, je mlajša. Mlajša. Je mlajša. Ene 3-4 leta, ne, mogoče? Ja. Ja, tako nekako, ne. Mi dve z Lucijo sva takrat bile na evropskih igrah, to je sploh prvič bilo, da je kdo iz Ormoškega šel izven Slovenije. Na enih turnirjih, se spomnim, so play bili. Torej, Lucija, lani se spomnimo do zelo velikega uspeha Branke in Nine, letos Vanje, zdaj bo nekaj časa mir, ker teh iger ne bo, potem čez 3 leta bojo spet evropske, sigurno bomo koga kandidirali in potem na svetovnih tudi. Mi se bomo pa tam potem pri sožitju ali pa v šoli ali pa kjerkoli že kot članica specialne olimpijade Slovenije nekako dogovorili, kdo je pa tisti, ki ga bomo mogoče kandidirali, ker sploh za kandidaturo je treba izpolniti določene pogoje, kdor jih bo imel, tisti bo kandidiran, če bo pa izbran, je pa tudi mogoče malo sreče, malo odvisno od vseh drugih stvari tudi, ne samo od tega, ali ima voljo iti ali ne. Vanja, ti bi še šla, ne?
Ja. Se ti nič ni zamerilo? Ne. Dobro, mislim, da smo povedali o sebi, vi dve še morda želeli kaj povedati, tako za konec, za zaključek. Vanja, zelo smo ponosni na te. Vsi, ne? Mislim, da je veliko ljudi navijalo za te, jo vzpodbujalo, ne samo tisti tvoji najožji, tudi mi vsi so občani, so vaščani, pa itak, ne? Aha, o tisti torti nam še povej, no. Poskusili smo jo itak, ne? Ampak bila je nekaj posebnega, ne? Si bila vesela? Sen, ja. Kaj pa vseh tistih ljudi, ki so te dočakali na Heindle? Tudi. Napisali so Zlata Vanja. Ne? Ja, Zlata Vanja. Dobro. Mogoče se jaz, ja, če smem, ja. No, ravno tole, tale sprejem na Heindlu, ne, tale sprejem se mi je zdel nekako tako ganljiv. Ne. Nepozabno je bilo tisto, ko so jo dočakali s kočijo. Potem, ko smo prišli na tale Heindl, pred sam Vanjin dom, je bilo tam ena množica ljudi, večina je bila Heindlčanov. Vsi so bili ganjeni, ponosni, veseli, sej si bila tudi ti tam z vašo ekipo. In nekako se mi je zdelo, da so se Heindlčani tistikrat zelo, zelo izkazali. In jaz bi se jim rada tukaj javno zahvalila in bom rekla, sem tudi včeraj ali zadnji stanki povedala, da res po domače povedano Ala in Vera Heindlčanom, ja, da so tako Vanjo pričakali in da je bilo to tako. No, če ti je bilo seveda, če prideš tako, ne, kot gost, veliko veselja, ponosa, ne, vse je bilo organizirano, od parkirnih prostorov, da ne govorim o pogostitvi. Ja. Res je lepo, ne? Radi te imajo, očitno, Vanja. Ja, življenje gre naprej, ti boš še trenirala seveda, ne? Vi boste ji pomagali, Andreja, tudi iskali nove talente športne. Kako pa drugače je življenje? Si še poročena? Ne, še. Ne, še? Je na vidiku kaj takega? Ne. Kuha ti znaš? Ne, ne vem. Oja, ne, Vanja, zdaj si pa malo ti. Malo ven, jo. Aha, kar malo več samozavesti. Mama Stanka ima zdaj neko nepoškodbo operirano, je imela roko. In zdaj je zadnjič ravno rekla, kako mi zdaj pride moja desna roka prav. Pa jaz gledim, pa kako ti zdaj? Potem, ne, malo premislim, seveda, pa to je Vanja. Ne, Vanja je njena desna roka. Super, Vanja. Zna, že v šoli je znala. Ona je bila ja vodilna učenka v našem oddelku. No, zato me je to presenetilo, ko je rekla, da ne. Ja, se pravi, malo več. Se spomnim, da je bila pri kuharskih delavnicah in tako. Kar pohvali se, Vanja. Ja, malo, zdaj moram pomagati, malo roko poškodbo. Malo ven je sem, malo pa notre. Seveda. No, tudi peciva pečeš, ne? Ne bodi tako skromna, ne? Ne, zato... A ne maraš peciva? Nemam tak rada. Dobro. Ja, na hrano najbrž kot športnica vseeno paziš, ne? Tudi malo. Se že treba malo držati nazaj, ne? In ne nabirati kilogramov. Dobro, zelo me veseli, da ste si vzeli v čas. Čas, ja? Nekaj dodala, če smem. Tudi mislim, da je zdaj tudi priložnost, da bi se javno zahvalila vsem donatorjem, ki so prispevali k Vanjini udeležbi v Los Angelesu in tudi občini Ormož skupaj z gospodom županom Alojzom Sokom, tako da tudi oni so bili del naše zgodbe in tisti, ki so pripomogli k Vanjinem uspehu in sploh udeležbi na teh svetovnih igrah. Tako, Andreja, želim vam še veliko takšnih zgodb, ker vem, koliko se žrtvujete za takšne in podobne talente in tudi vse te vaše varovance, če lahko tako rečem, tako da vam še želim veliko takšnih zgodb. Vanja, tebi pa še veliko športnih uspehov in sreče v življenju tudi na drugih poteh. Toliko danes, za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Ja, bodite z nami tudi čez teden dni, ko pa nas čaka že novi gost. Lepo se imejte ta čas, pa srečno.
Slovenci so tekmovali v atletiki, plavanju, kolesarstvu, namiznem tenisu, balinanju in nogometu in so skupaj zbrali kar 26 medalj. Ekipa se je v Slovenijo vrnila v torek 4. avgusta. Najprej so jim sprejem pripravili v parku Tivoli v Ljubljani. Prav poseben sprejem pa so za Zlato Vanjo pripravili na domačem Hajndlu. Na poti proti domu jo je dočakala kočija, tako da se Vanja v spremstvu staršev na domače dvorišče, kjer jo je dočakala množica sorodnikov, sovaščanov, prijateljev in znancev, pripeljala s kočijo. Čestitk in sol sreče ni manjkalo. Vsi pa so Vanji želeli dokazati, kako ponosni so na njo in na kolajne, ki jih je Vanja upravičeno ponosno nosila okrog vratu. Vanja, dobrodošla. Kako se počutiš spet doma? Veselo, veselo. No, kako je bilo? Dobro. Si zadovoljna s uspehom? Sem. Tri medalje, kje si jih dobila, na katerih disciplinah? Na 800, pa na 400, pa štafeto. Misliš, so tvoja pričakovanja izpolnjena? So. Si pričakovala, da se ti lahko zgodi tudi zlata medalja? Ja, sem. No, kaj pa to sprejem, ki so ti ga danes domači pripravili? Vesela sem. Kaj se ti je recimo najbolj vtisnilo v spomin od vsega, kar si doživela v Los Angelesu? Sem se združila, sem se pogovorila. No, ko si šla na pot, te je bilo kaj strah, recimo avion pa to vse? Malo. In sama vožnja, kako dolgo je trajala iz Brnika do Los Angelesa? Ja, dolgo smo čakali. No, kaj pa ostali, koji so trpini, ostali športniki, ste navezali kakšne stike, si jih poznala že odprej? Ja, smo v Mariborje, da smo bili 3 dni. Uspeh je bil neizbežen, je povedala ponosna trenerka Andreja Resman, ki je v Vanji že nekoč videla poseben športni potencial in jo v teku let budrila. Sploh pa v Vanji videla odlično športnico, ki v Los Angelesu mirno lahko zastopa barve naše države. Vanji sem vedno zaupala v njene sposobnosti, tako da sem potihem res pričakovala, da medalja bo, nisem pa pričakovala, da jih bo toliko. Tako da to je bilo še eno dodatno presenečenje in zelo lepa novica iz Amerike, ko smo slišali. Verjamem, da to ni zadnje, da boste še delali na Vanji, še se sploh lahko kaj doseže, še kaj več. Ja, zdaj, ravno lanskem letu smo pri specialni olimpijadi Slovenije spremenili pravila. Nekoč je bilo tako, da če si enkrat bil na svetovnih igrah, da več ne moreš niti kandidirati, niti se jih udeležiti. Zdaj smo pa nekako spremenili, ker s tem zdaj Vanja je stara svojih 28 let, ne more biti zdaj konec, ne? In smo rekli, da pa tisti, ki bodo trenirali naprej, ki bodo dosegali dobre rezultate, da se bodo lahko ponovno še prijavili in če bodo i rezultati takšni, kot so bili vanjini letošnji, lanski, predlanski, ima še možnost, da gre še na kakšne igre svetovne. Čestitke seveda tudi vam, Andreja. Hvala lepa, hvala. Vanjin uspeh je gotovo tudi uspeh njenih staršev, mame Stanke in očeta Slavka, ki sreče, solz in ponosa nista skrivala. Oče pa je ponosno priznal, da je Vanjin uspeh tudi uspeh mame in žene Stanke, ki je Vanjo bodrila in se nemalokrat z njo odpravljala na treninge po Hajndlu in okolici, ter jo z veseljem vozila na treninge k trenerki Andreji Resman in kasneje tudi k ormoškemu maratoncu in predsedniku atletskega kluba Ormož Iveku Golobu. Mama, srečna seveda. Srečna, presrečna. No in kaj vas recimo najbolj veseli od vsega, kar je vaša Vanja dosegla? Najbolj sigurno me veseli zlato. Mislim, da je na 800 metrov, to mislim, da je sama sebe prekosila. Da je dobila tretjo, na 400 metrov sem rekla, na 800 metrov, če bo jo uspelo, vsaka čast, da je na zlato ostala, to pa nisem pričakovala, to pa je povzdignilo vse, se mi zdi. Ste sploh vedeli, da vaša Vanja lahko doseže to, kar je dosegla? Nisem pričakovala takšni uspehov, ne, nisem. No, na kakšen način ste jo vi kot mama ves ta čas bodrili? Ja, mi dve sma, ona, ko je v šolo že hodila, mislim, so imeli tam treninge, pa so imeli, ko so imeli te tekmovanja. Potem pa sma, mislim, Andreja, še jih je vedno kakšen dan poklicala, kdaj so imeli, pred, kak so imeli tekmovanja, da so
malo tekmovali. Mislim, tu je hodila dosti nas prehode hodila. Kdaj pa se je začelo govoriti, da bi ona naj šla, potem pa sem, mislim, te smo pa začele na puno, ne. Te smo pa kvalke nadle, potem smo v Ormože k Andreje, pa na koncu pa še gospod Golob malo pripomogl, tako da je utrdil, da je tiste napake, kaj ona delala, da je bremzo, mislim, da on pravi na svet, ne. Kak more, kdaj teče, ki more teči, kak more teči, mislim, tako da je to res enkratno bilo. Iskrene čestitke pa seveda še tako naprej. Hvala lepa. Ste sploh spali vse te dni, kar je bila Vanja v Ameriki? Bolj švoh, ali smo preživeli, ne. Jo boste uspodbujali še dalje? Vsekakor, da jo bomo. Vsekakor, ja. Ste sploh vedeli, da je vaša Vanja takšen potencial, kot je? Ja, pokazala je kar dosti volje, ne. Samo, če ne bi bilo ženine spodbude, verjetno ne bi tak daleč prišla, ne. No, povedano je bilo, da ste vi dali tisto piko na i, da je Vanja postala, se izostrila v svoji panogi. Kaj pa bi recimo svetovali za naprej, glede na to, da je stara 27 let, da je že dosegla pravzaprav vrhunec svoje tekaške kariere? Ja, to je zdaj na njenem. Zdaj, če je zagnana, normalno, da lahko še napreduje, ne. Koliko sem zdaj, koliko smo pač smo delala skupaj, to slab mesec, ne vem kaj, nismo mogla nekaj, smo mogoče napravila, no. Lahko, sigurno še lahko dosti napreduje, ne. Ne glede na 27 let, se to niso leta nekaki bi bile ovira, ne. Če pa malo bolj bi nekaj trenirala ali nekaj se potrudila, sigurno še so uspehi lahko večji. Tako trenerka Andreja Resman kot Vanjin stric Andrej Pučko sta se trudila tudi, da so s pomočjo sponzorjev in donatorjev ter društva Sožitje zbrali dovolj denarja in uspeli pokriti strošek udeležbe na specialni olimpijadi. Ja, zahvalil bi se vsem, ki so pomagali pri tem projektu, posebej sponzorom, ki so omogočili, da smo Vanjo sploh lahko poslali. In še enkrat se zahvaljujem Vanji, pa čestitam iz vsega srca, ker je naredila neki izreden rezultat. Ja, tako ponosni so na Vanjo domači, pa tudi sosedje, ki so stopili skupaj in pripravili velik sprejem za svojo zlato sovaščanko. Gospa soseda, kaj pravite, ste ponosni na svojo sovaščanko? Seveda, da smo ponosni. Srečno ponosni. Veliko ste pripomogli k temu danes, kar smo tukaj doživeli. Ste se dolgo pripravljali na današnji dan? Niti ne. Ja nisem imela časa, ker smo bili na morju, pa to ta zdaj 3-4 dni, pa smo se... Ste videvali Vanjo, kako trenira? Seveda, da sem bila poleg skozi. Ste jo na kakšen način uspodbujali? Ja. Sa mamicom smo skušali enkrat velike nedelje, drugič v Ormož. In kaj bi recimo svetovali? Naj zaključi kariero ali naj naprej? Napredovati mora iti naprej. Samo naprej. Letošnjih svetovnih poletnih iger specialne olimpijade skupaj se je udeležilo 7000 športnikov. Z njimi pa je bilo kar 3000 trenerjev, kar je pomenilo 177 delegacij iz 177 držav. Kako pomembne so glede na razsežnost te igre specialne olimpijade je dokaz, da se je otvoritvene svečanosti 25. julija udeležila tudi prva dama Amerike Michelle Obama in prav njej je tudi pripadla čast, da je igre odprla. Ni čudno torej, da smo na Vanjo, ki je bila del tega olimpijskega dogajanja, ponosni tudi v Ormožu.